Peče. Evo ga spapiti, čudarstvo. Sve ste vjetno? Torej, sta bila ena na ena s predsednikama, spravo za bomo? Ja, v bistvu sta bila ena na ena čist nedogovorjeno, zaradi tega, ker je minister Počevalšek pa minister tu nimata neke službene obveznosti, oziroma en odbor v državnem zboru, en pa službene obveznosti. In kaj ste se dogovorila, oziroma pogovorila s premijerjem? Predvsem sta se pogovarjala o tekočih stvarih, o teh, kar smo razpravljali na vladi, o nacionalnem načrtu za črpanje tega sklada za okrevanje in odpornost in zelo malo o drugih političnih temah. Tu je predsednik povedal svojo jasno stališče, da se te strankarske zadeve ne bo mešal, zato tudi jaz teh tem ne odpiram pred njim. Včeraj ste rekla, da danes, torej včeraj, da danes niste političarka, pač pa želite prisluhniti kmetom, tistim, ki so utrpeli škodo v neurjih. Danes vendarle očitno ste tudi političarka. Zdaj, slišali ste tem tednu precej ostrih besed strani, tako poslancev vaše stranke, gospoda Gantarja in drugih, mnenje statutarne komisije. Lahko zdaj prvič pokomentirate, tako statutarno mnenje statutarne komisije. Jaz mnenje statutarne oziroma sklepov sploh še nimam. Torej, statutarna komisija še ni dala ne zapisnika, ne sklepov, vse ne po uradni poti. Jaz to pričakujem, tudi glede na to, ker želim sklicati sejo izvršnega odbora, kar je tudi nekako bil sklep sveta stranke. In ne nazadnje, pred vsako sejo sveta stranke se tudi skliče izvršni odbor. Torej, jaz pričakujem ta zapisnik, pričakujem sklepe. Kar se tiče pa ostrih besed, jaz sem teh ostrih besed navajena v zadnjem mesecu. Jaz mislim, da nimajo pravega mesta, da gre v bistvu za neke vrste izseljevanje oziroma možnost preizkušanja pritiska na mene, da vendar odstopim. Iz te pozicije predsednik sveta stranke je takrat dal jasno stališče, da kolikor mu bo statutarna komisija dala stališče, da lahko tudi svet stranke mene kot predsednico razreši, bo to izpeljal in zdaj je na njem, da se odloči. Jaz mislim, da vse odločitve so v njegovih rokah. Ima vzvode, ima mehanizem za to in jaz mislim, da nobeno dodatno pritiskanje in zaostrovanje v teh dneh ni potrebno, predvsem zaradi tega, ker še enkrat podarjam, predvsem delamo škodo stranke in ne meni osebno in s tem zgublja samo stranka Desus. Vi sami pred sejo sveta ne nameravate? Ne, jaz sama pred sejo sveta ne nameravam. Jaz svoj stališč ne spreminjam iz dneva v dan. Jaz sem jasno povedala, da sprejemam to nezaupnico, je popolnoma legitimna, ampak takoj tudi smo podali stališče, da je potrebno v čim krajšem možnem času sklicati kongres, na kongresu odločati o razrešitvi, o imenovanju novega vodstva. Vkolikor bi se s tem stališčem takrat vsi strinjali, bi v roku 14 dni že imeli kongres in bi bilo vse to zapletanje, nepotrebni pravni dvomi in pa konflikti popolnoma nepotrebno in mislim, da teh 14 dni ne spremeni popolnoma nobenih okoliščin in tudi ne situacije. Pa je že znano, kdaj bo seja izvršnega odbora? Sejo izvršnega odbora bom sklicala takoj, ko dobim sklepe in pa zapisnik komisije, kajti to bo predmet razprave na izvršnem odboru. Torej, glede na to, da je seja sveta stranke v sredo, prav gotovo pred svetom stranke bo sklican tudi izvršni odbor. Gospa Pivec, kaj vas še tako drži na mesto predsednice? Zdi se, da pač še znotraj stranke nimate vsaj od teh vidnejših članov neke podpore? Glede, jaz nimam v tem trenutku podpore od članov sveta. Članov sveta je nekaj čez 50. Še tu tudi so se vršili ogromni pritiski in seveda takšne in drugačne igre in pa manipulacije. Mene je izvolilo takrat oziroma volilo je na kongresu 230 delegatov. Dajmo vendar po tej legitimni poti možnost tem ljudem, da me odvolijo oziroma odpokličajo, vekolikor tega ne želijo in vekolikor želijo drugega predsednika, seveda zvolijo predsednika. Predvsem pa še enkrat podarjam, gre za zelo malo časovno razliko. Se pravi, če ni zaupanje v mene kot predsednico, čeprav jaz pravega razloga za to še nisem slišala, razen teh afer, ki so se pač producirale v zadnjem mesecu, jaz vendar želim, da o tem odloča članstvo stranke in članstvo stranke, ki je obsežnejše, veliko obsežnejše kot zgolj svet, seveda to sporoči čez delegate na kongresu. In kot sem rekla, vekolikor bi bili vsi složni pri tem, da resnično želimo stranki dobro in ne prati toliko naših ali pa toliko notranjih nekaj nasprotovanj izpostavljati javnost, bi takrat sklicali kongres in kongres bi bil kmalo lahko izveden in zaključen na vse te nepotrebne skupine. Znaš še to glede vaše sode kot ministrica za kmetijstvo, tudi vaši poslanci so nekako rekli, da bi podprli v morebitni interpelaciji. Jaz o tem ne želim govoriti, interpelacije še ni ni sklicane. Jaz mislim, da kot ministrica delam dobro, da imam popolno podporo tudi v resorju.
glede na to, da sem prepričana, da smo pretekli dve leti oddelali dobro, da smo v stiku z terenom, da z njimi sodelujemo, ne na zadnje, izpogajali smo zelo dobro finančno perspektivo, v tem trenutku vstopamo tudi vsebinsko v njo, kar pomeni, da se pripravljamo tako za ukrepe, ki bomo črpali čez večletni finančni okvir, kot tudi ta dodaten del, se pravi, tega skozi nacionalni program za okrevanje in odpornost. Jaz ne vidim prav nobenega razloga, da bi me kakršnakoli skrb vodila pri tem in koliko bo to nasprotovanje ali pa podpora moje interpelacije, dvomim, da bo vsebinska narave. Stavi, da boste počakali, da se nič ne bodo. V bistvu se nima kaj drugo zgoditi, kot to, da skličemo sejo izvršnega odbora, predelamo te oziroma obravnavamo sklepek, čemer, kot sem rekla, nas je zavezal tudi svet stranke in potem seveda počakamo na svet stranke. Kaj pa na drugi strani, se kaj dogaja, če vam nima te informacije? Ne, nimam, jaz sem se vrnila včeraj iz Nemčije, iz trodnevnega obiska, včeraj cel dan preživela na terenu in nisem imela še nobene možnosti, pričakujem, da bojo seveda kakšni sestanki tudi mogoče tekom vikenda še izvedeni bolj interne narave in kot rečeno drugi teden izvršni odbor. Kaj pa to, da gospod Gantar je včeraj pomoril, da se lahko pridružil poslanski skupini, oziroma da bo izstopil stranke, če to glasovanje ne bo izvedeno? Vete, še enkrat bom povedala, povsod in vedno obstajajo legitimne poti za volitev in za razreševanje predsednikov strank, kot tudi vseh drugih inštitucij, ki jih v Sloveniji imamo. In jaz res verjamem, da smo toliko zreli, da spoštujemo te legitimne poti in resnično ni potrebno nobenega izsiljevanja ali pa nobenega dodatnega pritiskanja, kajti vse, kar je izvoljeno po legitimnih in pravno zakonitih poteh, vsi razumemo in seveda vsi tudi spoštujemo, vkolikor imamo odgovornost do tega in jaz jo imam. Lahko še za urad za demografijo, ste kaj dogovorjeni, kdaj boste v stranki Desus predlagali kandidata, dokdaj bi ga predsednik vlade želel imeti? Vete, kandidata predlaga predsednik vlade, ne, se pravi, predlaga ga državnemu zboru in potem stečajo postopke. Jaz mislim, da pred sredo smo zdaj vsi fokusirani v to, da se ta zgodba do sveta stranke zaključi. Tudi 14 dni se pravi, mora poteči od tega, ko je vlada sprejela odlog do uveljavitve oziroma začetka veljavnosti odloka, smo še vedno v tem obdobju in takoj, ko zaključimo seveda z vsemi temi sejami izvršnega odbora sveta stranke, se bomo seveda v stranki pogovorili o tem in sprožili tudi vse potrebne postopke. Prvič sklicali kadrovsko komisijo, predložili kandidata, jaz verjamem, da bo kandidatov več, se potem odločili za tistega, ki bo naš kandidat in ga potem po rednem postopku seveda peljali do izpita. Saj še to polska pobuda glede izstopa morebitnega o Istanbulski konvenciji, kakšno je vaše stališče okrog tega? Nisem še o tem, se s tem čisto nič ukvarjala in tudi vam povem, da moj fokus je zdaj popolnoma usmerjen drugam, tako da bi težko komentirala. Pa končuje se javna razprava okrog medijske zakonodaje, ste v Desusu? Kar se tiče medijske zakonodaje, smo jasno povedali svoje stališče, takrat tudi glede vseh posameznih točk in pa seveda tudi obeh zakonov, tako o RTV kot o medijih in seveda pri tem vztrajamo. Mi smo jasno povedali, katere točke so za nas sporne in vkoliko se te zadeve ne bojo seveda analitično, argumentirano obravnavale in iskale kompromisne oziroma drugačne rešitve, Desus ne bo podprl predlagane zakonodaje. Ok, hvala. Thank you.